Smo že nazaj v studiu, z mano še vedno Sandi Poljanšek. Sandi, zdaj sva govorila o trmi. Ne? Trma, tako kot sva rekla, je včasih dobrodošla, včasih pa tudi ne. Sploh pri ženskah, kada trmarijo čisto za nič. Ja, ja, pri ženskah je največkrat tako, da čisto za nič trmarijo. Ja. Zdaj sem tako ne, rekla, kot da sama ne bila ženska, ne? Ampak ravno zato rečem. Je pa treba to vse nekako vzeti z dobro voljo in se da vse tako, urediti. Tako. Ti si poročen, Sandi, ne? Ja. Imaš družino. Tako je. In kako vidva kaj upravita potem, kadar je kakšen kratek stik? Nekako se proba vse skupaj z pogovori rešiti. To je pa to. Za kakšne stvari pa tudi čas svoje stvari prinese. Tako, mora mi niti kakšna ja, ulica ali pa kakšen dan. Malo zaupanja. Kako pa drugače tvoja družina gleda na tvojo glasbo? Se mi zdi, da kar v redu vse skupaj to spremlja. No. Imam tri otroke, ta mali star 6 let urh, tako da on je sploh nadobudno to vse skupaj spremlja. Že tudi po atijovih stopinjah? Se mi zdi, no, da ima kar v genih malo zapisanega. No. Kako ne bi imel oče, dedi, strici. Ja, tako. Tako da mi zgleda, bilo tudi malo zipko, že vse skupaj položeno. Imam pa še 2 hčerki, hčerki pa ravno tako no, glasbeno nadarjene, ampak zaenkrat nimata nekih ambicij v glasbi, ker je zdaj malo preveč dela še iz šolo. Tako da mogoče se pa še kdaj izkaže, da gresta tudi če te vode. Boš podpiral otroke, če se bodo odločili ja, za glasbo? Ja, definitivno, da podpiral jih bom, nikoli pa ne bom silil, tako ka mene niso, niti jaz ne bom njih. No. Uh-huh. Če bojo pokazali na voljo, če bojo imeli v tem se videli, bojo imeli definitivno mojo podporo. Kaj ti pomeni glasba? Če se včasih morda samo vprašaš, kaj ti pomeni glasba, bi jo lahko kdaj zapustil ali si eden tistih glasbenikov, ki je z dušo in srcem zapisan temu in bo do konca glasbenik ostal? Se mi zdi, ja, da sem kar zapisan z dušo in srcem. Saj za enkrat ne vidim, da bi pred smrtjo lahko zaključil. Tako pravijo, ko si enkrat glasbenik, da glasbenik ostaneš do groba. Se ti zdi danes, ko takole malo pogledaš po naši glasbeni sceni, kaj prevladujejo glasbeniki s srcem ali morda niti ne? Se mi zdi, da je čez dalje manj tistih glasbenikov s srcem. No? Da je saj tako iz mojih oči, no, tako kot jaz opažam, da je veliko glasbenikov narejenih v bistvu bolj po željih staršev. No? Tako nekako, ne vem, tako jaz čutim, tako jaz vidim, pa se mi zdi, ne vem, da tudi slišim tistega Moskontarja, jaz pravim, da so Moskontarji tisti, ki so iz srcem zraven, ne vem, drugače slišim, kot pa enega naučenega glasbenika. No? Sandi, ti igraš kateri inštrument? Drugače igram kitaro, naredil sem pa nižjo glasbeno šolo za klavirsko harmonko, tako da to, ampak harmonko, ne, jo ne dam nič gor, kitaro pa še daje, tako. Tako. Zakaj kitara? Zato, ker ima tako lepo žensko obliko morda? Ker je najlažji igrati, ja, za vrat držiš pa čuhaš. Ne, tako bom rekel, jaz harmonko sem igral v tistih časih, ko harmonka še ni bila tako priljubljena, ne? Še spomnim, ja, pa še klavirska je bila takrat ja. Predvsej bolj priljubljena kot diatonična. No, se igral sem jaz klavirsko harmoniko, ampak da sem jaz takole nekje v družbi raztegnil, ne, to je bilo kmet, po domač povedano, ne, in ni bilo priljubljeno, no. In takrat sem bil jaz 15-16 let star in sem rekel, bom pa probil kitaro, ker kitara je bila pa nekako takrat zaželjena v vsaki družbi, ne. In takrat sem začel pa kitaro igrati in pri tem ostal. Veliko glasbenikov tudi poučuje inštrumente. Si se morda tudi ti podal v takšne vode? Ne. To pa nikoli ne. Tudi niti ne razmišljam. Nima zato, ker je že s tem, že ensamblom toliko dela, pa služba zraven, pa družina, tako da ne razmišljam. O teh stvarih pa res nikoli ne razmišljam, da bi karkoli
poskusu. Sandi, kot tretji in zadnji video spot na svojim pesem bo pod belim pajčolanom. To je pa nekaj čist frišnega, čisto novega. Tako. Naj povem, da pesem je že drugač posneta, kakšna pol leta je že zuni, na radijskih frekvencah se to da slišati že vse skupaj. Zdaj smo pa odločili, da po dveh polkah, da naredimo tudi en video spot za Valček. Naj pa povem, da to je tudi pesem, katere avtor sem glasbe jaz, no, moj prvenec. Bravo. Ja, hvala. Tekst je pa tudi napisala Darinka Kovač. Posneto seveda v produkciji televizije TV Veseljak. Ja, nagrado Tušnja smo vse skupaj posneli. Je bilo lepo na snemanju, lepo, ste uživali. Lepo, vroče, uživali, zabavali, super. V spotu sta nastopila tudi v bistvu Tjaša in Anže, katerim dvema igramo v jeseni na poroki. A, tudi ena posebnost. Tako, ja. Tako, da sta že imela nekako eno premiero, eno generalko pred pravo poroko. Lepo. Poglejmo si torej in poslušajmo seveda pod belim pajčolanom, poljanški seveda. Midva se vrneva, da še kakšno rečeva, predno se čisto zares posloviva od vas.